otvoritev uradnega dela sezone v Ljudskem vrtu in takoj boj za prvo trofejo, namenjeno zmagovalcu Superpokala. Pred tekmo zanimiv uvod. Marko Stavarež se ni preselil na Kitajsko, ostal je v vijoličastem in se že znašel v kadru 18 igralcev. Tako kot Etienne Velikonja, ki je dobil dovoljenje za nastop s posebno opornico. In svoje vrstna prelomnica še v obliki zamenjave opremljevalca. Mariborska ekipa na igrišče prvič v opremi ekskluzivne blagovne znamke Adidas. Na priložnostni svečanosti pred začetnim sodniškim žvižgom tudi nagradi za NK Maribor za minule dosežke strani časnika Sportske novosti. Marko Stavarež je bil izbran za najboljšega nogometaša prejšnje sezone in Darko Milanič za najuspešnejšega trenerja. Na igrišču pa prvo veselje za domžalske nogometaše. Prvi napad in takoj vodstvo pokalnih zmagovalcev. Iztekala se je 9. minuta, po predložku Azirja z desne strani Pridigar ni uspel umiriti žoge, odbila se je do Žuninja, ki jo je poslal po tleh v desni kot. Domžalčanom je po takšnem začetku ustrezala osredotočenost na obrambo s prežanjem na protinapade. Mariborska ekipa je iskala pot do vrat skozi zgoščene vrste, Mezga je v tem poskusu po preigravanju nameril nasprotni kot, žoga ob desni vratnici. Domžalski recept proti napad je prinesel še eno nevarno situacijo ob globinski podaji v kazenski prostor, brez nedovoljenega položaja, Pridigar pa pravočasno do žoge pred Azirjem. Največja priložnost za Maribor pa v 36. minuti, ko so izenačenje tekmeci preprečili pred golovo črto. Kot je izvajal Ibrahimi, Berič je z glavo usmeril žogo proti levemu kotu, kjer pa sta i vratar Vidmar in Apatit skupnimi močmi preprečila pot v mrežo. Drugi polčas se je začel z aplavzom za Markosa Tavareša, ki je vstopil v igro namesto Daliborja Volaša. In z novo energijo. Ob živahnem nadaljevanju dvakrat zapored grožnja za vratarja Vidmarja. Najprej je preprečil namero Mezgi, ki je ušel branilcem in prišel do udarca v desni kot. Vidmar je žogo odbil, nato pa zaključek Filipoviča z razdalje, domžalski vratar še enkrat uspešen pri posredovanju. Med lovom na izenačenje pa povišanje vodstva, spet po prekinitvi. Horvat je poslal predložek v kazenski prostor, Knezovič pa je z glavo zadel za novo domžalsko veselje. Obdobje do konca tekme so zaznamovali mariborski napadi in predvsej hudovanja nad sodniškimi odločitvami. Viler je kot naslednji preizkusil udarec z razdalje, vratar Vidmar je žogo odbil v kot. Nato pa veselje na tribunah, znižanje zaostanka z izjemnim zadetkom. Milec je podal do Ibrahimija, ki se je odločil za udarec in silovito zabil žogo v desni zgornji kot. Lepa premiera za našega novega člana, učinkovito že na prvi uradni tekmi v vijoličastem. Ja, za gol sem srečen, ali za izgubljeno utakmice pač nisem srečen. Moramo biti čim više konkretni prema golu, moramo pucati čim više in mislim da to ćemo napraviti već u utorak. Mislim da je bilo vse super, igra je bila dobro, pač srećan je bila na naše strani. I mislim da su vse, znači igrali smo dobro. I mislim s ovom dobrom igrom ćemo nadaljevati isto i dalje igrati ovako. Trebamo čim prije zaboraviti ovu utakmicu i misliti već nadalje protiv Dudelanš utorak. Končnici pa precej odločitev, ki so razburile občinstvo. Kot na primer po udarcu Tavareša brez kota, čeprav ni imel kot zadnji stika žogo. Med zagnanimi napadi velja izpostaviti priložnost Beriča. Udarec z glavo, podal mu je Milec, toda brez zaključka. Ali pa težko razumljiv trenutek, ko se je končalo brez 11 metrovke. Dvoboj Vidmar-Tavareš, čakal se je udarec bele točke,
toda sodnik Juk je menil drugače. Protesti niso zalegli in ostalo je pri 1-2, kot tudi po tem zadnjem poskusu Žuninja. NK Domžale so torej zmagovalec Superpokala 2011. Za NK Maribor pa velik dogodek v torek, ob 20. Začetek evropske poti v Ljudskem vrtu v prvi tekmi drugega kroga kvalifikacij za Ligo prvakov proti luksemburškemu moštvu F91 Dudelanš. Tako, po porazu človek ne more biti zadovoljen. Želeli smo se nastopiti dobro, želeli smo se zmagati, vrlo na žalost to ni uspelo. Tako je, pred nami je sigurno ena zahtevna tekma, smo na začetku sezone, igramo proti nasprotniku, kateri nima zvenečega imena, vendar je potrebno biti zelo pazljiv, potrpežljiv skozi celo tekmo in zelo, zelo osredotočen na to, kar nas čaka. Želimo si igrati hrabro, ta drugi polčas današnje tekme je bil vodilo, kako moramo nastopati, ko smo enostavno bili dovolj hitri, dovolj živi, z dovolj hrabrosti v igri naprej. Bi bil zelo zadovoljen, če bi bilo 5-0, za nas popolnoma jasno, vendar, ker sem nasprotnika gledal, ker ga je tudi moj sodelavec gledal, se zavedava, da rabimo veliko potrpljenja, tudi s tribun, kajti nasprotnik ni popolnoma amaterska ekipa. To pomeni, tu so igralci, kateri so iz francoske, belgijskih šol nogometa, kateri pač tam niso uspeli in igrajo zdaj tu, tako da delujejo solidno. Vsakršno podcenjevanje ne pride v poštev nikakor.